Lepo pozdravljeni v tokratnem podcastu Zevo. Danes bo veselo, razgibano, glasbeno, vse bi lahko naštela, ampak se mi zdi, da predvsem najbolj opišem, če rečem, da bo razgibano. Zakaj? Zato, ker je mlada energija danes z mano v studiu. Zelo sem vesela, ker je z mano en del zasedbe Joker Out. Bojan, Kris, živjo in dobrodošla. Živjo in hvala za vabilo. Bo razgibano, zdaj ne smemo zatajiti, če sem naredila tako vod. To sicer ne pomeni, da bomo zdaj klele delali kakšne poskoke, pa sklece, pa tako naprej, ampak ta mlada energija je vedno mečkan razgibana. A bi vidva rekla, da sta, če bi se mogla zdaj tako na hitro opisati, a bi zase rekla, da sta zelo introvertirana ali da sta takšna bolj odprta ekstroverta? Ja, jaz bi težko rekel, da sem midva introvertirana. No? Ja, jaz tudi mislim, da po mojem, da oba dva kar rada in govoriva in tudi zabavava ljudi. Vem, da je Bojče vedno the life of the party, kamorkoli prideš, tako da za Bojče to definitivno ne velja. Okay. No, za Krisa tudi ne. Ne. Zakaj to vprašam? Zato, ker včasih se zgodi, da so nekateri glasbeniki tako na odru, seveda, a ne? In je to tudi malo pričakovano, da zabavate, da ste s publiko eno in tako. Medtem ko kdaj v zasebnem življenju ta isti človek pa ni čist takšen. Ne? Zato sem to vprašala, ker včasih pol doživim tako malo, zasebno pa vseeno bolj tako na odru pa čist druga vloga in drugi občutki. In ne glede na to, da pravite, da sta tudi zasebno tako, pa je verjetno na odru malo to drugače, ne? Vse mal, ne bom rekla, preleviš v nekoga drugega, ampak eno vlogo, drugo pa imaš tam gor. Ja, jaz mislim, da definitivno dajemo neke elemente sebe na odru ven, ki jih drugač ne bi mogli dajati. Ne vem, če bi bilo lih primerno, da uletim v ta podcast pa rečem, dobro, kako smo. Lahko bi probal. Lahko bi probal, ampak ne vem, če se čez ta medij to prenese tako dobro. Ampak ja, sej, pač ta oder je naša najljubša beseda, ventil. Tega še nisem slišal nekaj časa. Ja. Za malo sproščati te neke demone, ki se nam nabirajo v vsakdanjem življenju. Ne? Tako da jaz mislim, da imamo muzikanti kar srečo, da si lahko to prvošmo. Da obstaja ventil. Ja. Sej, v bistvu je velikrat res tako, ne, da ali studio ali oder, da takrat, ko si, recimo zdaj, ko smo mi v tem prostoru in se pogovarjamo, pač sam si. Vse tisto, kar je mogoče še 10 minut nazaj v zasebnem življenju bilo pomembno, kar malo odmisliš in prepričana sem, da tako je tudi na koncertih. Ne? Da kljub temu, če se kakšnih 10 minut prej nekaj zgodi, da tam gor ni teh problemov. Ja, v enem momentu zginejo. Ja. Mislim, je oder en tak prostor, ki v bistvu bi rekel kar vesolje zase. Ne? Če ne zginejo, je kar narobe, ja. Ja, nekaj ne štima, ne? Če ne zginejo, pol pomeni, da si dal od sebe bolj za nač koncert. Zdaj, glede na to, da je za vami res veliko nastopov, veliko koncertov, manjših, večjih, takšnih in drugačnih, evrovizijski oder, kolikrat bi lahko rekla, da se še zgodi kakšen tak trenutek, ko veš sam pri sebi, da pa nisi bil čist najboljši, pa ne najdeš čist razloga, zakaj? Vse zgodi. Temu se po mojem nikoli ne moreš izogniti popolnoma. Ne na pač posamezen koncert, ampak tako, če gledaš več koncertov skupaj. Nikoli ne veš, zakaj je tako, kot je. Kdaj pač prideš na koncert, pa je pač tak dan, pa se nekaj se ne zgodi, neka ta iskrica ne preskoči, ker misliš, da bi morala, pa pač se lahko trudiš, kakor hočeš, pa pač ne gre. Na srečo se meni to ne dogaja toliko pogosto. Da best mi je bil ta preskok. Ja, ne pač. Ful se lahko, ampak meni pa ne. Ful se lahko, ne, jaz mislim, to se ti ful več lahko zgodi, če ful veliko nastopaš. Zdaj v zadnjih 2 letih smo imeli sicer kar nekaj nastopov, ampak smo imeli jih manj kot 2 leti pred tem. Tako da se mi zdi, da je ta balans, ki smo ga zdaj našli, optimalen za to, da je dovolj razmaka med koncerti, da ti je vsak koncert lahko zabaven, pa da minimiziraš možnost tega občutka nelagodja. No? In da je vsak zase potem poseben v bistvu, ne? Ja. A je to tudi del mogoče neke glasbene taktike, če lahko tako rečem, v smislu,
raje manj pa koncertov, pa tisti večji, pa tisti bolj zaželeni, kot pa da smo vse povsod in skozi in tako naprej. Verjetno ima tudi to neke igre v zadje, ne? Ja, mislim, tako, ko prideš v neko obdobje, ko recimo greš na turnejo in si 10 dni ali pa 14 dni v kosu na poti, se mi zdi, da ko padeš v ta cikl, ti je ful zabavno vsak dan špilati, oziroma ponavadi imamo po 2 ali pa 3 koncertih, kakšen dan pauzo, ne. In takrat mene recimo, oziroma vse nas je recimo letos lani na tej turneji, zdaj lani, zmotil, ko smo imeli že en dan frej, ko je bila druga pauza, se pravi drugi dan frej v tako 8 dneh, nas je ful zmotil, ker nam je bilo dolg čas, mi bi šli zdaj na oder, ne. Medtem, ko se pa potem vrneš z te turneje, na koncu ugotoviš, da te vse valjda utrud in sprazen, ker si dal veliko sebe v to. Potem imaš pa po mojem, da neko obdobje, ki ti pa paše, zdaj bi pa recimo šel v petek na koncert, pa naslednji petek bi šel na koncert. Rabaš spet malo to polnjenje baterij in tako res so cikli. No. Včasih bi napolno skozi, včasih bi pa daj mi pauzico, pa da mi v bistvu, kada grem v petek na žur, grem pač na koncert. Ne? Meni se prav pozna, kadar, če se dela po modelu petek koncert, se mi kdaj prav pozna med tedni, da sem tako ful, ne bi rekel jih depresiven, ampak ful manj čutim, da imam to neko pomankanje serotonina pa dopamina, ki mi pride, ker sem na odru in pa sem tako kakšen ponedeljek, torek sem kratko slabe volje, pa sploh ne vem zakaj, ampak pa ugotovim, da sem imel ta high v petek ali pa v soboto od koncerta in da sem zdaj na tem countdownu in da spet čakam naslednji vikend, da me spet dvigne. Zelo veliko različnimi glasbeniki sem se tudi v tem studiu že pogovarjala točno o tem. Vem, da na zadnjem je to ful dober Jan Plestenjak opisal, da kako v bistvu daš na koncertu vse od sebe, ali pa na turneji recimo, in seveda daješ del sebe, hkrati malo filaš vse to, kar si opisal, a ne, tudi malo mogoče ta ego nahraniš vse, pa ne, pa ali konc turneje, ali pa konc koncerta in pol pade. In da v bistvu kako so ta umestna obdobja lahko v resnici, ja, kar depresivna na nek način, a ne, a bi lahko to rekli, da ta hype res poleže, ko se vse umiri, ko je tišina okrog. Mislim, da to ni nič povezan po mojem, z nobenim egom ali pa z nobeno to obsedenostjo, s tem, da si ti na odru. Meni se zdi, da je to pač čist biološka stvar. Tako je rekel, serotoninski pa dopaminski hiti, ki jih mi dobivamo, niso naravni v resnici za človeka. Ne? Pač to je, da greš ti v stotinki sekunde, v resnici, ko stopaš na oder, se ti pač celo telo v resnici pripravi za neko bitko, ker pač 1,5 ure boš nastopil pred x številom ljudi in kakorkoli zavestno pač ti uživaš vse, ampak podzavestno pa po mojem, da milijon nekih obrambnih mehanizmov skrbi za to, da ne vem, da se ne osramotiš, da ne zafrkneš, da ne vem kaj pač vse. Podzavestno, ne past, ne zafušati, ne neki, ne. Tako da, ko se vrnemo pač domov, je potem ta krivulja, ki se tok tudi nenadno vrne dol, ker naenkrat, a ne, se mi zdi, da pač telo samo, možgani to sprejmejo kot neko čudno zavedanje žalosti in pomanjkanja tega, kar se je kar naenkrat zgodilo. Kar v bistvu v resnici sploh mogoče ni resnična žalost kot takšna, ampak ti biološko noter v telesu to naredi. Ne? Ja, valjda. Če si bil prej na tej liniji srečan, pa si potem kar naenkrat prišel na 100, pa si pol iz 100 padel nazaj na to linijo, kjer si bil prej srečan, ampak med to 100 je ful manj sreče, a ne, ful je razlika. Absolutno. Napis za vama je Gremo vsi na karneval. Yes. Absolutno ena pomembna obletnica v letošnjem letu, kar priznam, da je kar mal nenavadna, če sem čisto iskrena. 10 let delovanja zasedbe Joker Out, več kot tretjina vašega življenja. Ja, a niste vi stari 10 let? Ja, ne, to glih ne, ampak v bistvu, ja, huda številka pri vaših letih, tako v bistvu vredna orang spoštovanja, zaradi tega, ker ste zelo mladi začeli in zelo hitro vse posvetili bendu, skupini, glasbi in tako naprej. In se mi zdi, da ste en lep dokaz, da če se boriš in če si priden in če verjameš v neko svojo zgodbo, da pride tudi uspeh, pa vendarle ne čez noč. Ja, absolutno. Ker včasih se mi zdi, da vajna generacija, mogoče ne vem, vajnih znancev ali pa ne vem, nekdanjih sošolcev in tako naprej, mladina danes bi pa kar, zdajle bi, jutri bi, prišla do uspeha.
Ja, mislim se, ja, veš, tudi mi bi valjda vsake toliko dobimo nek moment, da bi radi, da se pa iz danes na jutr nekaj zgodi totalno abruptno in da je jutr eksplozija vsega. Ampak ja, dejstvo je pa pač tako, da karkoli na tem svetu zahteva in dolgotrajnost, in ustrajnost, in razmišljanje, in veliko enih v resnici napak in pacov, zaradi tega, ker če ti recimo, da 20 velikih napak razdeliš čez 10 let, je to v resnici kar blaga količina napak. Ne? Če jih pa razdeliš v 2 leti, v 2 leti, je pa to kar velik napak, ki te lahko pol odvrnejo od vsega. Ne? Tako da se mi zdi, da neko organsko in počasno napredovanje, ta recimo maraton, ne šprint mentaliteta je veliko boljša. Zdi se mi tudi, da zdaj to nočem tako izpadati, kot da sem jaz ful stara in vidva res ful mlada, ampak zdaj bo to tako slišati, ampak hočem reči, da vseeno me pri vseh, ne samo pri vam, ampak dobro, zdaj smo mi skupaj, me vedno zelo pozitivno preseneti način razmišljanja pri letih, ki jih imate, v smislu, da kljub temu, da je bila res gromozanska turneja takrat pred Eurosongom, da ste pred Eurovizijo, da ste res bili vse povsod, pa konec koncev Eurovizija, pa vsa ta pozornost, ki ste jo takrat bili deležni in ste jo še vedno deležni, ni vas spremenila. Se pravi, ostali ste prizemljeni, ostali ste še vedno zelo olikano spoštljivi ali pa vsaj ne dajete tega vtisa navzven, bom tako rekla, ampak res ste lahko dober vzor mladim. Evo, tako sem hotela to v bistvu zapakirati. Najlepša hvala. Zdaj pa me vseeno zanima, koliko pa v resnici tudi takšni ste. No? Ker zdaj malo imam insajderske informacije, da v resnici to tudi ste. Ja. Kdo ti je to povedal? Ja, dobre veze imam. Z Bojanom sva pred začetkom že ugotovila, skoraj na istem naslovu doma, ista osnovna šola, veš, tako da mogoče imam še premalo teh informacij, kot bi jih lahko izkoristila. Ja, ampak gre za to, da v bistvu, kako ste v bistvu doživljala to, da, ker to po mojem je malo težko, da ostaneš res čist isti. Ko enkrat... Čist isti nismo. Okay. Pardon, ker sem te zmotil. Ne, super, ja. Ampak jaz bi rekel, normalni starši, normalen način odraščanja, normalno okolje, kar se prijateljev tiče. To je to. Mislim, to je to. Da imaš te 3 faktorje, je že to kar privilegij v življenju. Vse to, ampak to govorim, pri nas je to res tako. Vseh 5 se mi zdi, da smo iz toliko zdravega okolja prišli, da bi mogli neki fuliti narobe, no, da bi to šlo v cugrunt. Kaj bi jaz mogoče rekel, ful ljudi misli, da sploh od Eurovizije naprej, ker smo neko mednarodno publiko tudi dosegali, pa prepoznavnost, da ful ljudi misli, da to pa kar naenkrat nam ful dvigne egote, ampak jaz bi rekel, da je to stvar, ki je najbolj podrla naše egote, ker smo prišli, ker smo ugotovili, koliko je širen svet, prišli, ne vem, smo bili 2 meseca v Londonu, ker smo delali pa spoznavali ljudi. To je bila tako ena izmed bolj, kaj je beseda, ponižujočih izkušenj. A veš, kaj mislim? To, ki se pač nekako zrealiziraš, da si pač ti iz ene majhne države, 2 milijona ljudi, to je, mislim, saj meni je bilo to tako, zdaj je šele treba začeti grist, ne pa zdaj smo pa nekam prišli. Tako da... Ponižen rataš. Ponižen, ja. Ni ponižujoče, ampak rataš ponižen. Humbling je beseda v angleščini, ki jo iščem. Ja, vem, kaj hočeš s tem povedati. Ja. Ampak vseeno, recimo, ko se je to vse odvijalo, točno tako, kot si rekel, mogoče je to v naši predstavi izpadlo kot wow, ne, zdaj pa se njim na polno verjetno dogaja, vam pa takrat popolnoma drugi občutki, druge misli. Ne? Mislim, res se je ful dogajalo. Tako, za nas je bil to pač 180 stopinjski switch. Zaradi tega, ker vseeno smo šli iz tega, da smo praktično sveže končali s fakultetami v resnici, a ne si pač, se pravi, iz nekega tega študentskega praktično življenja, smo lih zalaufali to, da zdaj smo mi dejansko glasbeniki in je to naše življenje in se uvajaš v to in potem vseeno smo neki let že preživeli
s koncerti tukaj, z našo publiko v Sloveniji, z našim jezikom in tako dalje in tako dalje. In potem kar naenkrat pa ne govoriš več slovensk na intervjujih, ne govoriš več slovensk na odru. In to je zelo čuden. To se, mislim, mogoče se ljudem ne zdi, ampak pač predstavljajte si, da bi šli zdaj jutri v službo in bi kar naenkrat vse počeli v drugem jeziku. In z drugimi ljudmi v resnici, da se je celotna pisarna spremenila, tako drugo delovno mesto pravzaprav, tako da je rab človek čas, da se na to prilagodi, sploh pa, ker se to delovno mesto, vsak dan je druga pisarna, polker naenkrat. Tako da, in pa tudi sam svojo vlogo nekako začneš preizpraševati, iskati sebe v ful različnih okoljih, ker ta prilagoditveni čas se ti ful zmanjša. Ker sem danes prišel v pisarno, zdaj sem dobil neke naloge in sem jih nekako do večera že, recimo, da ponotranju, kokar tok, ampak jutri imam pa nove naloge in zdaj mogoče ful enega tistega moram pozabiti spet. Tako je zanimiv proces. Tako da mi smo ful uživali, ampak nismo valjda sprot procesirali vsega, tudi približane. Pa veliko se nam je tega dogajalo, v bistvu tega preizpraševanja sebe, ker vsem si nekje, kjer si domač, si zelo samozavesten, potem pa, ker naenkrat nisi na svojem terenu, pa ta samozavest naravno malo sploh ni, tako da jo moraš malo umetno postaviti, plus v resnici skozi zraven graditi, kar te pa tudi utruje. Zdaj, ponavadi, kadar govorim z moškimi glasbeniki, manjkrat govorimo o kakšni tremi in tako naprej, oziroma mi je zanimivo, kako se ta trema kar med spoloma tudi velikrat razlikuje o občutkih. Ja, parkrat sem že dobila tako, recimo, ali pa mogoče ženske sam na drug način opisujemo mogoče iste občutke, no? Ampak moški ponavadi, tako so mi rekli, v zaodrju je pač malo tega, tako noter nekaj čutiš, pa itak se malo z bendom, levo, desno, mogoče enega spiješ in pol greš na oder in si v redu, medtem ko pri puncah večkrat slišam, pa ne vem, 2 dni prej nisem spala, pa ful se mi roke tresejo, pa tako, Kakšna je, kako bi vidva opisala to neko tremo ali pa mogoče to neko vznemirjenost pred večjim nastopom? Ali pa pred kakšnim tudi konec koncev intervjujem, ko je bilo vse to na začetku za vas na novo? Meni se zdi, da vsaj mislim si, da nisem, ko se reče, da nimam prav, ampak da nisem v pravu. Se mi zdi, da je večji procent moških, s katerimi si se pogovarjala, v bendih, kakor solo pevk, predvidevam. Ker je to pa spet čisto drugače, Ker je čisto drugače, zaradi tega, ker v resnici, ko si v backstageu pač še štirimi ljudmi, s katerimi vsak dan, cel dan postavljaš neko okolje, je valjda tudi ta backstage veliko bolj sproščeno okolje. Na odru ste skup in je veliko lažje, ker vse imaš občutek, da če gre nekaj narobe, jaz lahko stopim za Krisa, pa pač za moment zadiham, pa bo on šel tja in bo in pač jaz v temo in medtem, ker če si solo, imaš pa po mojem, da še 100-krat bolj ta feeling, da vsa pozornost je pač vsa pozornost je kle, če se nekaj zgodi, sem pečen, konc. Ker če na odru ti recimo padeš, je pa mogoče takrat glih nekdo Krisa gledal in zamudil moment. Ja, pa tudi če jaz, če jaz padem, pač vem, da bo na konc dneva valjda, takrat, ker jaz imam te momente, da imam strah, da bom padel, ampak tako padel v nezavest, ne padel, tako padel. Vse na konc dneva veš, da pač nav nič tazga. Tudi če bi se to slučajno zgodil, will play it off, pa mogoče bo na konc še bolj rock'n'roll zgledal, če bo ta cela konstrukcija teh 4 ljudi za mano še šla, mogoče, mogoče pa podprejo to aparata act. Kaj pa vem? Medtem, kakor si sam. Ja, scary. Jaz bi mogoče, da meni je bilo vedno toliko zanimivo spremljati pri sebi, ker sem bil še recimo na faksu ali pa v srednji šoli, ker smo že imeli band, koliko mi je bilo ta razlika med tem, koliko mi je bilo lahko iti na oder, nastopati za tisoče in tisoče ljudi, koliko sem bil pa čist kaj en cucek presran, ker sem imel sam govorni nastop pred 20 ljudmi v šoli. Pač to je bilo, jaz pač grem vsak dan raje v Stožice ali pa na Wembley nastopati, pa ne bom sploh razmišljal o tem, da ime pred 15 ljudi, da moram govoriti nekaj, kar pač sem se naučil, pa bom pač
zmrzno. Tako čuden je to in jaz mislim, da je do neke mere tudi ta solo učinek. Biti z bendom na odru je pač ful lažje. Ja. Pa verjetno je zraven še tudi mal ta pridih tega, da te to res veseli in da te res napolni in da v bistvu komi čakaš, medtem ko po mojem govornega nastopa tam v vrsti, ki sediš in čakaš, da te pokličajo. Pa sploh, Redki ko smo veš. tisti, ki smo ga komi čakali. No ja, to Sploh, ker veš, da so oni pretavili ful boljši. Ful dobri, ja. In pol sam narašča in Dobro, se narašča. si ne. tudi videl že kdaj kakšen band, ki je pred tabo nastopil, pa je bil tako, oh my god, koliko so pa oni hudi. Zdaj moramo Ampak pa smo mi samo gledati. zavestni v to, kar počnejo. Ja, veš. to pa je. Jaz zase vem, da za govorne nastope je bilo kar enega. Ene improlige vključene v življenje. A je bilo veliko? Uh. Kaj to pomeni? Da, kako pa pri govornem nastopu? Dobro, lahko vklopiš improligo, ampak si pol z nastopom prepričal, tudi če vsebina mal ni bila. To je bil moj modus operandi. Je bil, ne? Ja, se mi zdi. Da si z nastopom pol mal preusmeriti pozornost, ne? Mislim pač ne. Veliko več sem povedal, veliko več sem govoril, kot sem povedal. Ja. Se včasih pravijo, da si ljudje zapomnejo, oziroma tako tudi jaz nekako učim, da ljudje si po nastopu zapomnejo tvojo energijo, ne pa toliko Itak. nujno tega, kar si povedal. In enako je verjetno na koncertu. Ne? Sej ljudje, ki pridemo na koncert in polka gremo, ponavadi, kar rečeš, a je bil dober ali pa tako, je ta neka energija, ko jo začutiš. A ne? Ja, mislim, sem že šel iz koncerta, ki mi je zelo, zelo ljub, v smislu, ljub mi je band, ljuba mi je glasba, ampak jaz nisem nič neki preveč čutil. Medtem, ko sem prišel iz koncerta, od katerega nisem pa nič pričakoval, pa sem jaz neki dobil od njega, pa šel domov. Ne? Pa to so zelo težko v bistvu opisljive stvari. Ja. Niso niti elementi, da so zunanji dejavniki, kaj se je tisti dan dogajalo, pa mogoče te neka beseda ali pa nek move ali pa neka, ne vem. Potegne v eno ali drugo smer. Ne? Ja. Jaz sem nedolgo časa nazaj tudi bila na enem takmu, ki priznam, da sem še tako doma bila, res, a štiska se ti mogoče mečkan tudi celo ne da iti. Zdaj bi pa lahko rekla, mogoče, da je eden izmed boljših koncertov, kjer sem takrat bila. No. Tako da to se lahko zelo hitro zgodi, ta energija je zelo pomembna. Mal grem še na tale vaš karneval, 10. obletnico, tako kot smo rekli, nekaj velikega se spet pripravlja. Zdaj lahko rečemo, kje je še to, ampak v resnici bo pa to 1, 2, 3, ne? Noben od naju ne razmišlja, kje je še to. Ne? Nam se to zdi. To bolj sam mitko razmišljamo, Ja. Zakaj pa? Ker je še toliko enih stvari. Mislim, škaj je tudi fora, mi že več na tej točki, že v bistvu eno leto že razmišljamo o tem eventu, mi smo že pol leta, preden so sploh karte ven šle, kar je 1 leto pred dogodkom, smo že mi planirali celo zadevo in pač vsak teden je govora o tem, imamo sestanke, treba je toliko stvari zrihtati, ker pač si res želimo, da bo to nekaj, kar pač še ni bilo videno v Sloveniji in da bo pač da bomo mi lahko ponosni na cel ta izdelek, se skozi ukvarjamo s tem, kaj se dogaja na prizorišču z gosti, tudi v bistvu novo muziko pripravljamo za to in je to je pač naše vsak dan in ne moramo izven tega. To je pač karneval bo trajal do takrat, pa bo šele release, po mojem. Kljub temu, da za ljudi se bo pa šele dan začel. Začel, seveda, ja. Zdaj vem, da seveda bo to zdaj malo neprimerno vprašanje, ker seveda ne morata zdaj ne vem kaj povedati okrog tega karnevala, ker pol ne bo za nas presenečenje in tako, ampak vendarle rekel si, da malo drugače nekaj, kar še ni bilo videno. Kakšno smer pa lahko pričakujemo, to drugačnost? Zdaj, beseda karneval, lahko marsikaj si mislimo ob tem. Ja, jaz mislim, da marsikaj, kar si mislimo ob tem, bo prisotno na prizorišču. Valjda smo izhajali iz pač komada Novi val, kjer je uvod v refren Vabljeni vsi na karneval in se nam je zdelo, da čisto zares v zadnjih, dajmo reči, 5 letih, odkar se res aktivno dogajajo zadeve, smo videli, da je in za nas in za ljudi, ki hodijo na koncerte, res nekako toliko enih zgodb izpletenih v času koncertov, pred koncertom pa po koncertu, da je celotna ta pot, pa vse te zgodbe, ki jih slišimo od ljudi, bolj spominja na en
karneval, kakor na karkoli, kar smo si mi recimo predstavljali, ko smo se začeli z glasbo ukvarjati. Veliko bolj se je to razpletalo in veliko bolj je barvno in veliko bolj je noro in toliko ima enih slojev, da se nam je zdelo, da je ful primerno, da pač teh svojih 10 let v bistvu proslavimo na en tak način, ki bo prikazal, da ta naša zgodba za nas predstavlja v bistvu eno prav pravljico. Tako en drug svet, v katerem živimo mi in v katerem živijo ljudje, ki nas spremljajo. In bomo naredili na tej Kardeljevi ploščadi pač en prostor, v katerega vstopaš samo ta dan in iz katerega izstopaš in ne boš nikoli več mogel priti v ta isti portal. A ne? Bo se valjda nadaljevala zgodba na naslednjih koncertih pa to, ampak skozi ta portalska vrata boš pa lahko vstopil samo takrat in mi bi radi, da teh 10 let spravimo v en dan. In jaz mislim, da nam bo ratal tako, oziroma vem, da nam bo ratal, ker smo toliko in časa in truda in ljubezni v to dal, ampak bo ta karneval resnično nekaj, kar in vizualno in iz vidika programa in iz vidika tega, kako bo sam koncert potekal, nekaj, kar pri nas še ni bilo videno. Datum? 26. 26. da ponovimo, zato da ne bojo rabili zelo gledati, da povemo, kdaj je, da samo kar morajo narediti, je kupiti karto in prideti skozi ta portal. Zdaj pa kar se bo pa tam zgodilo, bomo pa videli. Ko se taka stvar pripravlja, se pravi, to je za vas velik projekt zdaj, lahko rečemo mogoče kar en mali otrok, ki ga... 10-leten otrok. Tako, ni mali, je 10-leten. Ta zna že malo zavijati z očmi, pa biti že kaj jezikav nazaj. Ja, šolar. Na meji pubertete. Ja. Na meji pubertete, tako. Predstavljam si, da je vzadi velika ekipa, ki pomaga, ki v bistvu ima vsak svojo nalogo, kaj mora narediti in tako. Koliko ste pa vseeno vi kot band vpeti v to, da pa v bistvu vse te neke končne odločitve pa vendarle vi sprejemate? Mislim, končne odločitve vedno mi sprejemamo. Mi smo kar zelo, zelo upleteni v te zadeve, to je pač tudi, mi smo se spomnili karnevala in mi smo tudi malo tako, se mi zdi, da ne moramo sploh spustiti zadev od sebe, da bi jih do drug popolno počel, tako da tudi imamo skozi malo uč nad vsem, kar se dogaja. Tukaj moramo mogoče posebej izpostaviti Jureta, našega bobnarja, ki je za karneval posebej si nekako on nase navzel vlogo kot član benda, ki ima to najbolj pod kontrolo, ampak imamo pa tudi ful dobro ekipo, s katero sodelujemo. Na prvem mestu je to Mateja Vanzo, ki z nami sodeluje zdaj že 3, 4, 5 let, že kar nekaj časa. No, z njim smo, on je mogoče najbližja stvar menedžerju, ki jo je ta band kadarkoli imel, in on v bistvu je glavni organizator dogodka poleg nas, in njegova cela ekipa iz podjetja Spontanzo to res dobro vodijo. In ne, in pač jaz sem zelo vesel, da imamo njega in njegovo ekipo na tem projektu, ker so vedno toliko zagreti, toliko so dobre volje in pač res sposobni ljudje, ki znajo to dobro izvesti. Z njim smo tudi že Stožice skupaj delali in pač v bistvu toliko stvari že in smo v bistvu kaj ena familija, ki to res radi počnemo in on je tudi na vseh teh tedenskih sestankih zraven in pač gradimo. Tukaj je še toliko enih ljudi zraven, ampak mogoče bi še izpostavil posebej za same ljudi, ki bodo dodali k šovu in vzdušju na karnevalu, so tukaj tudi Cirkus Foscabo, ki je cirkus, ki ima okoli 200 članov, ki bodo z nami sodelovali pri vseh teh karnevalskih aktivnostih na prizorišču in pa pol tudi z nami na odru. Tako da ja, lahko si predstavljate ljudi na hoduljah, ki hodijo čez publiko, ljudi, ki visijo dol iz teh svilnatih zaves in tako, to je vse to se pripravlja in oni bodo v glavnem odgovorni za to. Tudi ekipa, iz Dunking Devilsov, ki nam je pomagala že v samem štartu, ki se je pripravljal nekak ta karnevalski vizual in promocijski video in tako naprej, tako da tudi kar se akrobacij in vsega tega tiče, bojo oni prisotni. Potem pa še marsikakšen plesalc, ustvarjalci iz kakšnega drugega umetniškega področja, kakor glasbe. Tako da bo zelo pisano. No?
Zelo pisano. Glede na to, da je to zdaj Kardeljeva ploščad, da to niso Stožice, kamor smo lahko mame tudi najmlajše pripeljale, vseeno je tudi Kardeljeva ena taka lokacija, kamor lahko tudi otroke pripeljemo. Ne? To je še bolj, se mi zdi, taka lokacija, zaradi tega, ker bo mogoče se zna zgoditi, da bo to za najmlajše vsaj še ta dnevni program, ki se bo dogajal, ker bo res veliko celodnevnih aktivnosti, ki se jih bojo pač lahko prvoščili obiskovalci. Se mi zdi, da bo za otroke pa to sploh en tak Alice in Wonderland moment, ki si ga bojo upam zapomniti za celo življenje. No. Tako je malo tak lep zaključek skoraj ob koncu šole. Veš. Ja, to je, mislim, da zadnji vikend pred koncem šole, če se ne motim, ali nekaj takega. Najdaljši dan v letu. Tako, najdaljši dan v letu, ja. Kris, moram te vprašati pri takšnih velikih projektih, kolikrat povprašaš za kakšen nasvet doma? Velikrat. Velikrat? Kaj je smešen, jaz veliko hodim domov na družinsko kosilo, pa tako. Gušti in Šantal, za slučajno koga, če morda ne ve. Ki sta že bila tukaj pred mano. Ki sta že bila pri meni. Poglejte si še ta podcast. Poglejte si, ker sta povedala kar nekaj stvari tudi v Krisu. Sta. Jaz mislim, naša družinska kosila zgledajo eni glasbeni sestanki vedno. To je tako, ker smo moj oče je pač artist, ki skozi neki svojih stvari dela, mami dela na založbi, ki tudi skozi neke svoje stvari dela in pa še jaz, ki pač imamo Joker out in tudi pač skozi se nekaj dogaja in pol smo vsi sam govorimo, kaj se nam dogaja in pol en drugemu dajemo feedback o tem, kaj je treba narediti. Ful se pogovarjamo o tem, kdo je izdal kakšen komad, kdo dela kakšen koncert, vse predelamo, vse prešimfamo, vse je res je tako zanimivo. Tako, glasba je res naš kolektivni jezik v družini. Ja. Se pravi, se glasbenikom po Sloveniji ob nedeljah kovca. Zaradi goštinov. Tako, ja. Če se vam slučajno takrat kovca, krivi so oni. Ne? Ampak vseeno pa tako, kot si rekel, ja, po nasvet. Ampak bolj si predstavljam, da so to tako, izmenjujete mnenja, pa se pol kdaj kje strinjate, pa se pol tudi kje ne strinjate, ampak kokrat pa recimo, ne vem, pri sami glasbi prideš do nekega trenutka, ko rečeš, ne vem, mu rečeš oči, foter, tati, ne vem. Oči. Ali pa foter. Ja, no, foter, kako naprej. Odvisno od teme, pa kaj rabiš, ne? Ja. Kaj misliš specifično za glasbo? Za glasbo, ja, recimo. Jaz jim valjda vedno z veseljem pokažem, kaj delamo. Večino časa sta zelo odobravajoča, včasih sta tako, ne štekava čisto, ampak v redu. Nikoli pa ni bilo tako, da bi rekla, joj, ne tega početi ali pa karkoli. Vem, da sta, mislim, da bi težila, da je to ful napačna stvar ali pa kaj. Vem, da se spomnim par let nazaj, sta po enem koncertu je moja starša prišla pač do mene in sta bila tako, koliko sta vesela, da se ne rabta svojemu sinu lagati, da ima je naša muška všeč. To sta tudi povedala, takrat pri mene. Da sta govorila, koliko bi bilo bedno, da bi pač njun sin delal nekaj, kar bi bilo čist za nič, ampak bi mogla vsem stati za tem, ker sem njun sin. Ker lahko tudi bija, pa vaša glasbena smer bila toliko drugačna, kar je njima blizu in tist pol verjamem, da je, čeprav se po mojem ti pol s časoma kar malo všeč rata, ali kaj? Ja, vada, jaz mislim, da ti otrok lahko najbolj odpre vrata v nek čuden svet, ki ga ti ne razumeš. Ampak le na srečo nisem nič preveč čudnih vrat odpiral, zaenkrat. Koliko se veselite obdobja, ko bo vama enkrat kakšen majhen škrat odpiral ta vrata v drug svet? Jaz se ful veselim tega. Jaz se ne bojim prihoda tega, ampak si pustim še malo čakati. Prihoda tega? Ja. Si pustiš še malo časa? Ja. Ti se pa veseliš? Ja, jaz se veselim, ampak tudi si pustim še nekaj časa. Ja, saj smo prej rekli, ne? Skoraj tretjina vašega življenja je 10. obletnica, tako da imate še čas tudi za to, ampak ja, ni pa to zdaj bil tako nek odgovor, ne, jaz ga pa ne bi imel. Ne. Jaz sem enkrat v enem intervjuju rekel par let nazaj, da si želim imeti mlad otroka in pol je bilo kar ful skozi, kot da jaz hočem imeti otroka pri 24, tako nisem si predstavljal, tako bom rekel, malo mi je zastrašujoče, zdaj, ko sem star 27 let, da ful ljudi več ne smatra tega, kot ko rečeš, rad bi imel mlad otroka.
to je že mim, to je za njih je bilo, mlad bi imel otroka pri Pri 23, 22, mogoče 24, to pri 27 je že, kaj s tabo, to ni več, da bi rad Zdaj, imel. če ti rečeš, recimo, imel bi rad mlad otroka in imaš v mislih 35 ali pa tam Ajde, nekje? 30 recimo bi bilo zame, da imam še tako, da imam mlad otroka, ne, 30, 31, 32, ne vem. A pri 35 je pa nekdo že tako mal star? Ne, ni star, ampak jaz bi recimo imel pri 35 drugega otroka. Aha, ok. Nekako si tako predstavljam zdaj, da ne bo. Obljubim, da ne bom dala tazga naslova, prav? Okay. Ja, vse točno to, veš, to je pol na koncu, 2 uri govorimo Ne. neki, pa na koncu je naslov, rad bi imel 2 otroka pri 35. Ne obljubim, da ne bomo šli v to smer. Vem, da se počasi, vem, da se zelo veliko, tako kot sta oba povedala, pripravljate na karneval, ampak vseeno se pa zdaj malo tudi že pripravljate pa na počitnice. Eno lepo navado imate, skupinske počitnice, spet Tajska, koliko časa? Skupaj 11 dni, ne? Ja, 12 nekaj 12, tazga. Ker ste malo pa tudi ločeno. Ja, pa gremo še vsak po svoje malo. Po mojem, da je povprečje nekje 3 tedne. Ne vem, če Ali pa 2 tedna. 2 tedna bo boljša cifra. Tako, Ja. 2 tedna. Jaz bom šel še, pač cel februar smo si frezali. Jaz bom šel še po Tajskem na Nizozemsko do svoje familije, pa pol še v London do parih prijateljev. Drugače pa ti boš kaj, cel čas na Jaz bom Tajskem? kar ostal na Tajskem, jaz nisem največji fan potovanja, tako da če že moramo delati ta 1,5 milijona urni let, bom izkoristil čas, ki ga imam lahko tam. A ti je neprijetno leteti ali pač ta dolga pot? Ali vse skupaj? Ne maram zaprtih prostorov, iz katerih ne morem pobegati, ko želim. Okay. Tako da pločevinka v zraku, kad 12 ur leti čez neke oceane, pa ne vem, kaj mi ni najljubši moment na svetu. Ampak vseeno pa greš, ker kakšni ka imajo tako res ful probleme s tem pač Ne, sploh se mene ni letijo. toliko strah, mene ni strah Samo letenja, neprijetno mene moti pač ta ujetost v ta neizbežen prostor. Neizbežno prosto, ker pri avtobusu vseeno, avtobus se lahko ustavi, pa greš normalno ven, pa na stranišče, ne, tam si pa pač kar tam noter. Ja. Zelo te razumem, ker zelo delim s tabo te občutke, sicer mene je pa še malo strah te višine, ampak pustimo. Grem pa vseeno na letalo. No. A imaš kakšen recept, kaj si pomagaš takrat gor, kad ti greš vse na živce, kad 12 ur je res dolga? Ne vem, zdaj bom iskreno probu najti neki, je da une dramine za slabost, da te uspavajo ali neki, ne vem. Probu bom čim več prespati, drugega ne vidim. Aj saj nočen let. Ja, jaz imam Jaz nočen bom let. zjutraj tam, tako da verjetno. Ja, je nočen let, ja. Nekaj si hotel dodati, Kris? Ja, ne, protip za letala, Ja. spij rdeče vino ob večerji ali 2 kozarčka. To je meni vedno pomagalo za spati. Da si zaspal. Ja, pa. ja. Sam to, če si starejši od 18 let. Sej, če si mlajši, ti ga itak ne dajo. Ti ga ne dajo. Ja. Pa še zelo dober je, da že mogoče prej malo manifestiraš, da bo sedež zraven tebe vsaj na eni strani prostne. Ja. Ali pa pred tabo, da To ni ga polunih sede. naslonjal. Jaz imam dobro karmo, drugače, kar se teh avionov tiče. Ne vem sicer zakaj, ampak se mi je že res velikrat zgodilo, da sem na polnem avionu imel celo vrsto edini jaz frej. Nice. Tako noro, v bistvu. In si egoistično se vlegel čez vse 3 ali si komu odstopil? Ne maram ležati prav preveč, ampak si pa pol lahko vsaj dvignem tisto naslonjalo, pa se pač malo razkomujem. Saj to, da veš, kaj, vedno imaš neke stvari še na letalu, da si daš na unzid zraven. Pol te Ja, ja, stvari. ja. Jaz itak vedno sem zavezan tako do najbolj može, kar gre. No, pa je tudi mečken strahu mogoče zraven, ne? Ker to je pa veš, zategneš pas za to, da sem pa varen. Ma ne vem, to tudi na avtobusu, iskreno. Aha, Ne maram to se prav uležti. Če že si malo odpnem pas, pa se tako na stran dam. Okay. Dajmo mi zdaj stran od letal še malo k glasbi in predvsem glasbenim kolegom. Vem, da imate zelo veliko tudi sodelovanj, predvsem pa prijateljskih vezi z glasbeniki, ki so mogoče bili vam vzor, ko ste bili vi majhni, manjši, mlajši. Kakšni so pa to feelingi? Meni čist hudi. Jaz imam ful rad ta moment, ko se pač sam zavem v prostoru, da sem s temi ljudmi, ki jih res toliko globoko cenim. V bistvu. To ni fanovstvo, v bistvu, ampak je veliko teh slovenskih glasbenikov imel ogromen vpliv name kot ustvarjalca in sploh na človeka, ki si želi neki mogoče dati sebe na tak kreativen način.
Tako da dejstvo, da se kar družimo v nekih takih, bi rekel, privatnih settingih je kar noro. Koga bi na prvo žogo recimo izpostavila, da je tako, ne vem, eden od tistih, ki je vama res tako, wow. Kva? Jaz bi rekel definitivno Tomija Megliča, Isto sem hotel reči. Gregija Skočirja, Magnifika. Se mi zdi, da... Tokih je realno. Ja. Ampak zato mi je recimo specifično, zdaj smo imeli decembra, smo imeli koncert na Kongresnem trgu in je prišel. Zato je to lepo videti, vedno, kaj smo v Ljubljani, pridejo od vseh partih, so bili Magnifiko, Tomi, Skočir je bil isto, tudi moj fotor je prišel in vse to. In prav Tomi po koncertu nas je prišel v backstage pogledati in nas je prav vsakega posebej prišel objet in se kar nam zahvaljeval za koncert. Jaz prav nisem mogel verjeti, kaj se dogaja, da pač Tomi Meglič tlele se mi zahvaljuje za koncert. Kaj pač se, pač je rekel, da smo ga toliko ganali med koncertom, da je pač mogel prijeti reči. In to je bilo res lepo videti. To so eni taki posebni občutki, ne? Ja. Tudi ko Magnifika malo na žar vržeš? Ja, jaz ga nisem neki žaril, jaz sem ga bolj... Po božu? Ne vem, sploh niti, ko mi bi rekel grejo, jaz sem ga bolj eno testo neki tam... Masiru malo. Ja. Mariniral si ga. Tako. Jaz sem bolj mariniral. Ja. Nisem najbolj ponosen na ta žar, ampak nisem jaz teksta napisal, tako da ni bed. V redu. Ampak kako, no evo, zdaj pa smo tam, ne, pri tej spet tremi. Verjetno si imel čist druge občutke, ko si mogel v taki oddaji imeti takšen nastop, kot pa če bi ti rekel, da vmes med njihovimi nastopi imate kot band nastop. Ja, itak, to je čist drug občutek. Čeprav moram reči, da ko se vračam na to isto stvar, ki mi gre na živce, ampak dejansko preden sem začel biti recimo bolj tesnoben, pa to je bilo meni čisto vseeno. Me postaviš na oder za žar, me postaviš na oder za milijon ljudi za 5, ali na govorni nastop, ali karkoli na tem svetu, ali na avion, ali na avtobus, ali karkoli. Od takrat naprej mi je pa vsaka situacija, ki povzroča neko vrsto stresa, veliko bolj stresna, kot v resnici je. Tako, vsakič, ko se znova srečam z neko novo situacijo, se pravi, zdaj moram iti pač na televizijsko oddajo na žar, in je tam ful veliko enih ljudi in je ogromen set in tudi ne moč pobegati, da vedno se vrnem na to, da ni pobega. Je pač spet zame tesnobna situacija, ki v resnici pač tako, ko objektivno razmišljaš, pač česa sem razpaten, sediš na odru, the best se imaš, fajn ljudje so okoli tebe, ampak, ja. Kdaj pa pa imaš te tesnobne občutke pogostokrat, oziroma so bili kakšni ključni trenutki v življenju, ki si jih prvič zaznal? Ja, nisem jih zaznal, enkrat pa se mi je na enem koncertu zgodil tako zelo, da bi presekal z nožem in od takrat naprej se mi pač to dogaja, ampak mi gre ful na živce to. Bi si mislil, ne? Ja, verjetno, ja. A pa si poiskal kdaj kakšno pomoč okrog tega ali ne? Ali probaš sam te stvari? Pa sem poiskal pomoč, po mojem, da ne v taki meri, kakor bi jo lahko, tako da mogoče se moram še tega lotiti, ampak poskušam nekako, če sem obstajal jaz, kakršen sem bil pred tem, moram obstajati jaz tudi po tem. Vsaj to je moj način razmišljanja, tako da bi rad v bistvu pa sam po čim bolj naravni poti prišel do tega. Koliko je lahko k temu botrovalo to, da postaneš vsi, zdaj v skupini govorim, ne vem, prepoznaven, da ljudje kar naenkrat greš v trgovino in ne moreš več čist normalno kupiti mleko ali pa nekaj, zato ker vsaj eden te bo pogledal na način, da ve, kdo si in tako naprej. Tukaj zdaj bolj se nagibam k ta zadnjem singlu oziroma k kolegu, s katerim ste skupaj to posneli, ki ima ves čas na sebi masko in se v resnici ne ve, kdo je. In zdaj, če to dvoje primerjam, ne, on teh težav nima, ne? V bistvu ful zanimivo, ker sem se lih z njim o tem pogovarjal. In mi je tudi zelo zanimivo on rekel, da so te občutki tesnobe in vsega tega ful normalni in da so ga jih imeli in on in njegovi glasbeni kolegi pač dol po Srbiji pa to. In je rekel,
da se je vsem zgodil v točno teh letih, kot se je pač meni začel, tam nekje 24, 25 letih in pa so se o tem pogovarjala in pač s tesnobnostjo se ne srečujejo sami ljudje, ki so na odrih ali pa pod očesom javnosti, ampak je to, se mi zdi, da je ena zelo, zelo pogosta stvar, da v resnici je realnost mnogih ljudi in so pač to neka leta, ko začneš, hočeš, nočeš v resnici preizpraševati sebe kot člana družbe, a ne, in kot samostojnega človeka in kar naenkrat so v resnici vajeti pri teh letih v tvojih rokah, a ne, in ti začneš nekako svojo zgodbo pisati in ta neizvestnost, občutek nesigurnosti v prihodnost te po mojem, da podzavestno pač prisilijo v to, da možgani začnejo iti v nek overdrive, v nek strah, ker te pač hoče čuvati, a ne, pred tem, da ne bi začel delati nekih napak. Tako da je v bistvu on se tudi s tem Orang v bistvu srečeval, pa ne glede na to, ne, da je v bistvu pod masko, ampak vseeno je bil pa kot posameznik pač kar naenkrat zadolžen za to, da sam sebi uredi življenje, ne, in ga vodi naprej, zato ker ko postaneš odrasel, tvoje napake dejansko postanejo tvoje. Ne. Vsi vemo, da do neke točke smo se zelo naslanjali tudi pri napakah na to, da nas bo odzadaj roka starša nekako rešila lahko iz tega. Medtem ko pa enkrat te roke več ni v tej meri, po mojem, da je ta tesnobnost tak zelo naraven odziv. Tako da on je meni rekel, da je vsem minil do 30, eni malo prej, eni malo kasneje, jaz upam, da meni prej, ker vsem 3 leta ne bi zdaj to spet, mislim, se s tem še ukvarjal. Ampak ja, no, tako mi je dal pa zelo pomirjujoč pogled na to, da pač bod hvaležen za to, zaradi tega, ker to pomeni, da delaš stvari prav. Da si mogoče odgovoren, ne? Ja. Kaj mene zanima, se je njemu to nehal, kaj je dol maska? V uno obdobju. Priješ dol z odra, daš dol masko, greš domov. Ne, njemu se to ni na odru dogajalo. Aha, nisem privat življenje. Ja, ker v bistvu na odru, ja, bolj privat, v bistvu konc koncev je res za masko, res bi težko človek rekel, da se mu bo, ker je skrita, ne, kakorkoli težko imaš, čeprav imaš vseeno občutek, da je vsa pozornost na tebi. Mogoče še bolj, zato, ker imaš masko. Ja, ne, pač to je, jaz mislim, da to sploh ni povezan z poklicem. Kaj pa je njegov, kaj je ozadje vsega tega v bistvu? Zakaj je ta odločitev? A to veš, mislim, a to... Ja, to je odločitev, da hoče živeti normalno življenje. Aha, se pravi, je v bistvu to vodilo nekako. Ja, malo eksperiment na nek način. Mislim, del tega je, ampak vseeno je pa tudi glasbeniki svoje delo direktno se pač, naše delo se direktno veže tudi na nas. A ne? In zdaj, če bi jaz hotel zdaj kar naenkrat za sebe, se pravi, za sebe narediti komad, ki nima žive veze z muziko, Joker out, z rock'n'rollom, s čemerkoli, pač čisto vsem kaj. Jaz bi pač hotel zase zdaj narediti en komad, ki je narodno zabavna glasba, slovenski narodno zabavni komad bi jaz hotel pač narediti, posneti in vse. To bi bila moja pač interna želja. Jaz tega kar nekako, mislim, lahko, ampak kar nekako ne morem. Zaradi tega, ker je pač glasba, zgodba okoli vsega je pač direktno vezana name. In če bom jaz to naredil, bo to za ful enih ljudi odstopanje od tega, kar bi jaz mogel narediti. In ne bo prav, in ne bo dober, in eni bo itak rekel, da je za nič sam zaradi tega, ker sem jaz, eni bo rekel, da je the best sam zato, ker sem jaz. V glavnem, velik del ni vezan na glasbo, ampak je vezan na te. Medtem, ko v resnici, če imaš ti masko na glavi, je pač ta karakter, ki ga gradiš, vezan na to glasbo. Ampak on v resnici lahko jutri da dol masko, pa začne ustvarjati, pa noben pojma nima, da je to on, pa začne nekaj čist drugega delati in ga bojo ljudje tretirali kot ustvarjalca tistega formata. Medtem, ker če da neko drugo masko gor, je spet drug lik. In potem ni nobene zamerke, zato ker Devito je Devito. Če on jutri naredi, da je Majki, je pač Majki. Mi si pa tega ne moramo zares prvoščati, tako da je ful... Ja, nima te etikete, ne, kot oseba, ampak dejansko govori glasba v prvi vrsti. Ja, jaz mislim, da je on lahko veliko bolj svoboden pri svojih odločitvah. Mislim, lahko greš v drugo smer, lahko si daš masko gor. A jaz? Ja. Ja, ne, lahko si daš masko gor, valjda, ampak
ful težko bi šel zdaj z narodno zabavnim komadom z masko na glavi. To pa je. A veš, kaj mislim? Pač, Ja, ne, se strinjam. Ampak imaš tudi, recimo, Damon Albarn od Blurov, pač originalno pevec od Blurov, je kasneje pol naredil prvi digitalni band Gorillaz, pa ful časa noben ni vedel, oziroma še dan danes noben ne ve, da on stoji za tem projektom. Da je zadnji, ne? Mislim, ne, da noben ne ve, ampak se ljudje Pač ne ni zavedajo. Ni to v ospredju. Glede na to, da ste toliko časa že skupaj, a je kdaj prišlo znotraj benda, znotraj skupine, dobro, valjda, da pride kdaj do nesoglasij, pa je treba pač se kaj malo pomeniti, pa zmeniti, pa mogoče kdaj tudi skregati, ampak v smislu, da je koga od vas kdaj zamikal, kaj pa če bi šel jaz pa še malo tja probat, ali pa če bi šel sam kaj tudi narediti, pa tako naprej. Jaz mislim, da imamo vsi, lih to je, ne, to je ta občutek. Vsak človek si lahko prvošči v svojem življenju praktično, vsak svoboden človek si lahko prvošči pač v neki fazi početi karkoli si želi, ne. Tebi noben ne prepreči, da če boš ti rekla, jaz bi rada zdaj, ne vem, knjigo napisala, pač greš pisati knjigo, ali pa rada bi film posnela, bom film posnela, ali pa šla bi delati v urarno, pač bom delala v urarni. Medtem, ker tukaj imaš pa ful občutek tega, jaz kar ne smem zdaj narediti neki sam. A veš, zakaj ne? Zakaj ne bi zdaj Kris, če bi imel pač v sebi neko idejo, ki pač se ne korelira s tem, kar mi počnemo, zakaj bi on bil zdaj prisiljen delati nekaj za Joker out? Čuno, samostojen človek, veš, ne izključuje eno drugega, ne? Tako da se mi zdi, da nek ta moment, ko bomo 100% sprejeli to, da pač lahko vsak svoje vzgibe naprej daje v kakršnokoli obliko si želi, a ne? Jaz samo upam, da to ne pomeni izključiti Joker out projekta, ne, iz svojega življenja, ampak po drugi strani jaz mislim, da je to ful zdravo v resnici. Ne se strinjam čisto. Ampak tudi do zdaj sploh ni bilo časa ali pa Se to sploh razmišljate? kreativne in energijskih kapacitet, da bi Da bi sploh tako šel lahko, ne. v neki svojega. Ja. Joj, koliko imam 15 minut frej, zdaj bom naredil nov projekt. Kaj naredita Solo TikTok. Solo TikTok. Kaj naredite takrat, kadar rabta odmik? Zdaj, boje zate že vem, da ti v prvi vrsti rabiš prostor, da lahko greš ven oziroma se dobesedno fizično odmakneš. Takrat, ko recimo, a veš, zdaj klišejsko vprašanje, ko delaš nekaj samo zase, a je to spet muska ali je to vse, ne vem, Rožnik, Golovc, hribi, ne vem, take stvari, knjige, meditacije, ne vem, kaj vse bi lahko še naštela. Kje najdete svoj mir? Odvisen, kje. Jaz drugače na potovanjih. Meni je najbolj efektivna taktika za sprostice mi je, v kontrastu z Bojanom, mi je iti na letalo, pa sam pač nekam iti. Drugače tudi rad hodim na Rožnik, kadar je sonček, drugače se mi ne da. Ampak moram priznati, da imam jaz, kadar ni Joker out story, imam malo vakum v svojem življenju, kdaj ne vem čist, kaj bi počel. Sam sabo? Ja. Sicer vedno manj, ampak recimo lani smo imeli dva meseca pauze za začetek leta, pa sploh nisem. Potem, ko sem prišel domov z dopusta, ko smo ga tudi imeli, nisem vedel, kaj naj počnem. Kako se pa to pol kaže? To pol pomeni, da si pa ful na, ne vem, na telefonih, pa a kakšne igrice igraš? Lani sem malo igric igral, ampak drugače. To bojo vsi hoteli vedeti. Far Cry 6 pa Red Dead Redemption 2 sem igral, kaj ima moj cimer, je imel PlayStation še takrat. Ampak to je tako res sam tako. To nisem domača o tem, da... Ja, ne, enkrat na par let. Jaz, ker sem bil najstnik, sem ful igric preigral na kompu doma. Pa sem pač nehal, ker se je fakt začel, pa tako mame nehal to zanimati. Pa imam na vsake par let mi pride eno obdobje, ker moram iz sebe malo dati to igranje in pač to naredim. Slučajno je to koreliralo z unim obdobjem, ker sem imel malo bolj frej od benda, ampak načeloma ni to go-to stvar zame. Jaz drugače tudi, kadar sem frej, recimo, če smo lih album naredili, rabim nekaj časa, da pridem k sebi, pa pol se nekaj časa kitare ne bom dotaknil. Ko pa je kakšen mesec, 2-3 minil, pa bom pa tudi prijel kitaro pa pisal. Ampak to mora res samo od sebe prijeti. Silcev to nima toliko smisla, bi rekel. Pa ti? Jaz pa, kaj pa vem. Jaz se pa ful rad
v času, ko sem frej, družim s prijatelji. Zaradi tega, ker dejansko za prijatelje nimamo toliko veliko časa v bi rekel, vsakdanjem življenju. Toliko enih stvari se ti nabere, toliko imamo razdeljene obveznosti, bi rekel, že tako prostorsko po delih mesta, da imaš včasih 5 enih stvari v enem dnevu, ampak so vse na drugem koncu mesta in potem tudi, če imaš vmes v resnici 1 uro frej, pač moč prijeti nekam in nimaš časa za kafete, pa za druženje s prijatelji. Petke, sobote itak večinoma zamujamo neke rojstne dneve, pa to, ker imamo koncerte, tako da ponovadi rad pol kar v šusu oddelam vse, ki sem jih pogrešal ta cajt. Tako da jaz v resnici takrat, ko smo frej, kar dosti ven hodim, kar je zanimivo, zaradi tega, ker v resnici bi se ful rad spočil, ampak po drugi strani imam pa ful močno to potrebo, da s temi ljudmi pač se zabavam in da smo skupaj, a ne. Se to je duševno sproščanje. Ja, se v bistvu je pač. A pa imaš kdaj sam pri sebi tako malo, ne bom rekla zdaj zadržka, ampak tako, da pač greš ven na način, da bi si želel, da bi lahko enako žuriral, kot si recimo pred vso to prepoznavnostjo. Meni se zdi, da jaz kar isto žuriram. Aha, te to nič kaj ne drži nazaj. Ne, sej pač nisem zdaj nek ekscesen žurer, da bi zdaj rekel, da je to ne vem kaj. Rad se imam fajn zunaj, rad imam dobro družbo, dobro muziko, dobro hrano, pijačo. Kje te pa lahko vidimo? To pa definitivno ne bom povedal. Aha. Tega definitivno ne bom povedal. Okay. Zato, ker pa bomo vsi tam, ne? Mislim, ne da bomo vsi tam, ampak pač, če ki bi prišel zaradi tega tja, ne, hvala. Se pravi, so tudi te trenutki, ki jih pa dejansko imate radi izključno samo za sebe in prav je tako, ne? Ja, valjda. In predstavljam si, da kakšne hudo osebne stvari nikoli ne boste kot band ali pa kot posamezniki delili z javnostjo. Tako imam vseeno pri vama tudi danes občutek, da sta zelo dostopna in zelo sproščena in tako naprej, ampak da nikoli ne bi gradila prepoznavnost pa pisanje o sebi na račun nekih osebnih zgodb. A tako kot rumeni mediji varianta? Ja. Ne. Po mojem, da ne. Kris, imaš kakšno... Zdaj, edina stvar, ki mi je padla na pamet na to temo, je, da smo nekoč že imeli idejo, da bi naredili neko dokumentarno serijo, pa smo se pogovarjali za eno produkcijsko hišo, ki je bila zainteresirana, ampak sam, če bi to spremenili v tak bolj reality TV show, da bi nas spremljali, da bi nas, poleg tega, da bi pač dokumentarni material oddajali, da bi oni bili še z nami tako v vsakdanjem življenju, pa snemali naše interakcije z familijo, puncami, ne vem skaj. Pa ne bi bil to takoj no-go. En velik ne. Ja. Zdaj, jaz sicer te pogovore bojo pač seveda, gledalci so nekateri že ugotovili, drugi bojo danes to zelo lahko nazorno ugotovili, da kakšen pogovor posnamemo vnaprej in se objavi potem nekoliko kasneje in tudi danes je temu tako. Vem, da to pa ni preveč osebna stvar, da jo ne bi povedala. Kris, ti imaš danes rojstni dan. Vse najboljše. Daj mi minutko. Darilo bo. To je ti, to si dobil. Rekla sem, da imam insajderske oziroma zelo take informacije. Oh my God, pa vem, kaj je. A veš, kaj je? Saharca. A je? Ne, napačne imam. Napačne? Cheesecake. Cheesecake tudi v redu. Ok, ne, sorry. Saharca je bila moja otroška najljubša. Cheesecake je pa to, kar mi mami vedno za rojsten dan naredi. Tako da je pravilna. Mami je povedala vse najboljše. Hvala lepa Poljučkala tebi, hvala lepa mami. In mami, ja, je pa tako. Vem, da banane no go. Ja. Zato sta dve, ker ne vem, kjera bo boljš. Mango, borovnica, tako da mogo boš malo podeliti. Kao, vem, da so banane no-go, tako da kjer boš banana borovnica ali banana jagode. Ne, sem ti pa želela najprej banane dati, no? Pa sem se malo bala, kakšen bi bil odziv, tako da lepo praznuj danes. 27? 26. Jaz sem eno leto. Jaz sem najmlajši v bendu. Ti si najmlajši v bendu. Ja, človek ne bi rekel. Ja. Sicer se smatram, da so recimo ista generacija, jaz pa bojem s to, ker sem šel leto prej v šolo, tako da jaz sem vsem človek 99 generacije, ampak ja, sem pa eno leto mlajši. To je zdaj že, veš, tako malo elitizma se gremo 99, da smo še ta milenij. Ja, jaz nisem v prejšnjem mileniju se rodil, sem pa odrastel. Kako boš danes praznoval?
Na večerjo gremo z družino. Spet se bo sem kovcal. Spet se bo sam kovcal. Pa grem zvečer verjetno malo žurat s frendi. Greste skup? Moram jih še povabiti, ampak so lepo povabljeni. Zdaj le si izvedel. Ful sem... V javnosti izvem, da imaš rojsten dan. Ne, jaz ful nisem človek, ki rad praznuje. Last moment je. Ful je last moment. Zadnjič sem se pogovarjal in ugotovil mogoče, zakaj to je, zaradi tega, ker je januar tak mrtev mesec. Najbolj depresiven, pravijo. Ja, pa tako folk ima te neke novoletne zaobljube in pol povabiš folk na rojsten dan in pa se eni ne pijem, eni so tako, joj hujšam, ne bom torte, ne vem kaj in je pač tako. Pa vsi so še malo skurjeni od decembra, sploh Bojan ima še huj, kaj je še 10 dni pred mano rojsten dan, kaj je res 6. januar. Tako da januar ni idealen mesec za žurat, po mojem sem tudi malo zaradi tega, nisem toliko se aktiviral nikoli. Da bi bilo že ful naprej splanirano. Ja. No, tako da danes boš se zabaval. Vse sem si vsem dal v koledar. Ker veš, da je to tako, ne? Tako. Lepo se imejte, veliko glasbenih uspehov, res dobrih koncertov, čim manj tesnobe na odru, enako. Letalu in tako naprej. In se vidimo spet kmalu. Se vidimo spet kmalu. Vsi na karneval, z veseljem. Vabljeni vsi na karneval, ful nam bo lepo. Tam bo tudi torta, zihar. Ja, to bo pa res.